ekologija nas spremlja na vsakem koraku in lahko bi dejali, da je postala del našega vsakdanjika. No, vsaj mora da bi, saj je to rešitev za naše okolje in posledično življenje na zemlji. Na osnovnih šolah Deskovec pri Krškem in doktorja Mihajla Rostoharja se tega dobro zavedajo, zato so v sodelovanju z družbo Kostak pripravili Ekodan. Učenci so skozi različne aktivnosti spoznavali, iz katerega vodnega vira priteče voda v šolske pipe, kako odgovorno ravnati z vodo, kaj se z njo dogaja, ko odteče v kanalizacijo, ter kako pravilno ločevati in odlagati odpadke. Neža, kaj pripravljate danes na današnji delavnici? Danes pripravljamo zdrave palačinke iz banan in jajc. Na tej delavnici delamo analizo vode. Sicer imamo tri vzorce vode in moramo pač te tri vzorce analizirati. Imamo postopek in potem imamo tri vzorce vode in potem dodajemo te tekočine, ki jih imamo tukaj in analiziramo in primerjamo s tem tam. Potem pa rezultate napišemo v razpredelnico. Kaj pa sami ločevanje odpadkov? A ste se naučili o tem kaj novega? Ja, da moramo ločevati odpadke za našo naravo, da jo hranimo zdravo, pa to. Kaj pa doma ločujete odpadke? Seveda, poskrbimo za odpadke, odpeljamo jih na smetišče, zraven hiše imamo doma kante, kjer jih ločujemo. Kaj pa dekleta, tule zadi, kaj je bilo pa danes vam za enkrat najbolj všeč? Meni so bile tudi všeč igre, ko smo imeli, ko smo pač sodelovali in smo pač po razredih tekmovali, pač pa smo zaigrali. Kakšne delavnice vas pa čakajo še danes? Poslikava košev, potem bomo delali zdravo prehrano, bomo še delali, pa to je to. Osnovna šola Deskovec pri Krškem je v ekošolo vključena že 10 let. Zavedamo se, kako pomembna je ekologija, skrb za naš planet in seveda za vsa živa bitja. V prvi vrsti pa smo odrasli tisti, ki smo zgled otrokom, učitelji pa otroke izobražujemo o tem, da z majhnimi koraki izboljšamo pogoje za bivanje že sedaj in za vse tiste, ki prihajajo za nami. Pa če mogoče zaključim z enim verzom, Louise Hay je rekla, da je zemlja velika učiteljica tistim, ki znajo prisluhniti. Življenje se tu ne bo končalo, ne glede na to, kaj počne človeštvo. Zemlja bo ostala. Le človeštvo se bo vrnilo v nič, odkoder je prišlo, razen če ne bomo spremenili svojih navad. Program Ekošola je mednarodni program, ki poteka v več kot 70 državah na vseh celinah. Mi smo veseli, da v Sloveniji ta program izvajamo že 23. leto in ena od uspešnejših šol v okviru programa Ekošola je tudi osnovna šola Deskovec pri Krškem. Tako da sem zelo vesel, da smo se danes zbrali tukaj, da smo svečano podpisali ponovno ekolistino. Ekolistina je nekakšna zaveza šole oziroma ustanove, ki je v okviru programa Ekošola, da zapiše, kaj, na kakšen način želijo okoljsko delovati. To je neka vizija in zaveza hkrati, tako da ekolistina kot takšna visi potem v zbornici, v razredih, na mestih, kjer lahko tudi starši preberejo. In jaz sem vesel, da danes na ta lep sončen dan v Leskovcu pri Krškem podpisujemo ekolistino. Na osnovni šoli doktorja Mihajla Rostoharja so ob ekodnevu pripravili dan dejavnosti. Namen dneva dejavnosti je ta, da učenci povežejo znanje različnih predmetov, da znanje poglobijo, nadgradijo in današnji dan je seveda namenjen ekološkim temam. Ja, mi imamo danes ekodan, namenili smo ga okolju, odgovornemu ravnanju učencev do okolja. Prvi del smo se povezali s podjetjem Kostak, ki nam je pripravil kar zanimiva predavanja. V drugem delu pa imamo ekodelavnice. Učenci so se razdelili v skupine, ki bodo ena skupina bo oblikovala iz odpadnega materiala, ena skupina bo izdelovala plastelin, ena poslikavo, nekateri učenci pa bodo čistili okolje od tukaj pa tja do parka. Učimo se celo leto, zbiramo star papir, zbiramo zamaške, tako da učenci so vedno vključeni v ločevanje odpadkov. In upam, da so se danes še praktično preizkusili, če so se tega res dobro naučili. Pripravili so delavnice in aktivnosti. Meni je bila najbolj všeč pravljica o veverici Viti, ki
prav tako zbira odpadke kot mi. Pa všeč mi je bilo, ko smo vsi reciklirali, pa smo združili moči in to mi veliko pomeni. Pa naj še ostanejo odpadki na svojem mestu, pa pazimo na okolje, ne? Meni je bilo najbolj všeč, da smo ločili odpadke. Drugače tudi ločuješ odpadke? Ja. Meni je danes najbolj bilo, ko smo svoje odpadke prinesli iz doma, pa smo jih poločevali in ko smo jih pač devali v kamion. Odpadke, kaj že je dobro, da ločujemo, da skrbimo za okolje, da je čisto, da je manj treba plačati in da z odpadki lahko, lahko ponovno upravimo delo. Danes mi je bilo všeč, ko sem šel na tovarnjak. Kako se papir pa kako se smeti ločujejo? Podjetje Kostak zelo aktivno sodeluje z vsemi osnovnimi šolami. Ni samo to enkratni dogodek, kot je danes. Preko vsega leta z različnimi delavnicami spodbujamo ekološko zavest tako v vrtcih, v šolah, v srednji šoli. Normalno, to je naše poslanstvo in želimo, da to postane tudi poslanstvo vseh učencev v občini Krško. Ob zaključku teh aktivnosti je družba Kostak na tržnici Videm pripravila tradicionalno ekotržnico. Učenci osmih osnovnih šol in brestaniški vrtičkari so se na stojnicah predstavljali z delavnicami izdelovanja ekočistil in biokozmetike. Pripravljamo naravni dezodorant iz gustiku, iz kokosovega olja in škroba. Najprej moramo dodati 3 žlice koruznega škroba, pol 2 žlice sode bikarbone, pač tlele noter stopiš maslo kokosova. Sestavinam sta dodali še eterično olja. Pač lahko 2 vrsti limona pa pomaranče. Imamo mi pomarančo zdaj noter. In polja, ful lepo diši. Pa še naravno je. Odločitev je bila takšna, da se učence seznanimo z drugimi sestavinami. Tako kot recimo soda bikarbona je dobra tudi za razkužitev, za pohiši v stanovanju. Tako škroba malo manj se uporablja, zato tudi to zaveščamo. Kokosovo olje, da se uporablja tudi v gospodinstvu za na kožo, da ni treba dragih kozmetičnih zadev. In pa, da se otroci, učenci seznanjajo, kako se da doma, v prostem času ali pa tudi s prijatelji to narediti. Tole pa so posnetki stojnice učencev osnovne šole Koprivnica. Člani Eko Kroška so se predstavili s pripravo naravnega mila. Ker izhajamo iz tega, da želimo živeti tako, da čim manj onesnažujemo, da se počutimo dobro, so naša mila sestavljena iz rastlinskih maščob. Potem imamo tukaj medeno milo vsebuje poleg teh rastlinskih maščob še seveda med in pa en delež voska. Gre za koži izredno prijazne izdelke, poudarja Zalokarjeva. Seveda pa čez celo leto pa tudi naredimo še kup drugih izdelkov, ki enako stremijo k temu cilju, da nekako najdemo stvari oziroma materiale v okolju, na domačih policah, ki so uporabni potem za marsikaj, kukar tole na okrog detergent, potem pralne kroglice, kopeli in bi še lahko naštevala. Ne? Se trudimo iz narave vzeti in v naravo spustiti, tako da je vse naši ostanki, da so čim bolj naravi prijazni in podobni. Kakor smo vzeli, tako vračamo. Učenci osnovne šole Podbočje so se tokrat posvetili pripravi detergenta za pomivanje posode. Mi smo ga naredili sami v šoli, tudi sami smo okrasili stekleničke, pa smo jih vzeli
smo prosili v gostilnah, če nam lahko dajo, ker drugače bi šle v smeti. Pa smo iz tega potem naredili stekleničko. Učenci osnovne šole Jožeta Gorjupa iz Kostanjevice na Krki so prav tako predstavili izdelke, ki so nastali pri pouku, dnevnih dejavnostih in krožkih. V bistvu naravne dezodorante, potem pa tele iz voska, modelčke, pa še hiške. Ja, v bistvu imamo pač tako naravno, vse eko. Poleg osnovnih šol in vrtca so se na ekotržnici predstavile tudi ekološke kmetije ter drugi podeželski ponudniki. Sicer pa ekotržnico že tradicionalno pripravljajo v podjetjih Kostak in Agro Posavje v sodelovanju z občino Krško. Ja, malo sem pogledal po fotografijah. Prvo ekotržnico smo imeli leta 2004, se pravi, da nekateri otroci, učenci, ki so sodelovali na prvi ekotržnici, so že verjetno tudi svoje otroke sedaj prepeljali na to in mislim, da ta izobraževanje ima kar velik pomen. Ocenjujemo, da je tudi ekotržnica pomembna pri samem izobraževanju. Letošnji dogodek na Videmski tržnici je bil sicer namenjen ozaveščanju in odgovornemu odnosu do naših voda, predvsem varovanju pitne vode. In pa predvsem tem, da podjetje Kostak bo danes pridobilo tudi certifikat pijmo vode iz pipe, kar je zelo pomembno za to, da vse zaposlene napotujemo k tem, da pijo vode iz pipe, predvsem pa tudi drugim, da nekako predstavimo, kako zdrava je voda iz pipe in kaj pomeni voda iz pipe. Se pravi pomeni to, da je veliko cenejša, do tisočkrat cenejša od embaliranih vod, drugo tudi to, da pri pitni vodi iz pipe ni embalaže, s katero imamo sedaj toliko težav, tretje pa, da je ta voda živa in zato svetujem vsem, tako mladim in starejšim, pite vodo iz pipe, voda, ki jo imamo na pipah v občini Krško in Kostanjevici na Krki, je zelo dobre kakovosti in na zdravje. Kakovost pitne vode v občinah Krško in Kostanjevica na Krki je na visoki ravni, zatrjuje Leskovar. Nekako nekatere občine v Sloveniji imajo večje težave, kot ima občina Krško. Moramo povedati tudi pri nas, kakšen vodni vir ni več v takem stanju, kot bi moral biti, predvsem zaradi tega, ker je na Krškem polju dost aktivno kmetijstvo. Zelo aktivno kmetijstvo pa pomeni tudi veliko obremenitev ne samo za vodne vire, ampak tudi za kompletno okolje v Sloveniji in tudi v svetu. Tako da poskušamo te vodne vire obdržati v dobri kondiciji, v visoki kvaliteti in računam, da bomo lahko kakovostno pitno vodo v občini Krško in Kostanjevice na Krki občanom nudili še vrsto let. Ob tokratnem dogodku so se sicer zbrali številni obiskovalci, ki so lahko poleg obiska stojnic spremljali tudi nastope plesalcev z osnovnih šol Jurija Dalmatina Krško in Podbočje. Stara šola je pripravila modno revijo za res trajnostne mode, mladi pa so se najbolj razveselili skupine Be Cool.